Jsem Edvard Kužner. V vino je resnica, tako so govorili mnogi pred nami in del duše sem posvetil tudi res preučevanju vina in vinu sem resnično tudi sedaj in danes izjemno naklonjen. Res je, da je življenje en čudovit argument, zaradi katerega padamo nenehno v preizkušnje. In ena od takšnih se je v mojem življenju začela že zelo zgodaj, kajti kmalu sem bil prepričan, kaj bom v življenju počel. In sem več kot 30 let delal na srednji šoli za gostinstvo in turizem v Celju. Bilo je neizmerno lepo, bilo je pravzaprav ustvarjalno in mislim, da je pustilo tudi dosti dobrih posledic.